Fuck. Čakaj. Evo, boljše. Vsi, ki ste čakali na video v slovenskem jeziku, dočakali ste ga. Za vse, koji ne pričate slovenski, dole so subtitlovi. To je recap zadnje 4. runde Drift Starsa v letošnji sezoni. Drift Stars v organizaciji Drift Dreams kluba je slovensko državno prvenstvo. Kot vidite, mi je uspelo s pomočjo moje ekipe vzeti še en pokal. Zadnja in 4. runda Drift Starsa se spet odvija v Logatcu. Za vse, ki ne veste, Logatec je zibelka slovenskega drifta. Skozi celo zgodovino slovenskega drifta se tukaj dogajajo dogodki, od treningov do tekmovanj in ekshibicijskih dogodkov. To je v bistvu poligon varne vožnje v industrijski coni. V glavnem fora je v tem, da se tu vozi na relativno high grip podlagi, kjer se stvari dogajajo hitro, sploh pa se dogajajo hitro, ko nam Peter Žvan, direktor dirke, počasti zelo zanimiv layout. Ta layout je speljan na način, kjer v bistvu voznika prisili, da gre iz svojega comfort zona, ker nekatere clipping pointi cone niso na naravni liniji. In to se je videlo že na treningu, videlo se je tudi na tekmah, da nas je ta layout kar pušal v kompromise, pa tudi ful je kaznoval napake. Recimo sam in-run je ob mostu v kompresijo in pol je zelo hiter initiation vlevo, ne hiter po hitrosti, ampak v smislu tega hiter, da imaš malo razdalje. To pomeni, da takoj, ko smimo stožcev, ki vodijo liderja po desni in chaserja po levi do initiationa, moraš narediti mini feint in takoj malo pipniti ročno, da te pravi čas avto da počez in takoj zatem, ko narediš initiation, imaš zunanji klip. Skozi posnetke boste videli, da večina ta inner klip fali. Preden se pa dotaknemo taktike in teorije, kako zadeti klip idealno in kakšen kompromis sem jaz delal cel vikend. Klipi so označeni tako. V primeru naše iniciacije je prvi ovinek vlevo, torej imamo zunanji klip na desni strani vozila. Najbolj zunanja črta prenese vse možne točke, v tem primeru je to 5 točk. Če se dotakneš notranje črte, mislim, da je 1 točka, če fališ, je to 0 točk, sredina, mislim, da je 3 točke. In jaz sem recimo na initiationu delal vedno ta kompromis, da sem ciljal ta prostor tukaj, ker se je izkazalo na treningu, da če z mojim zunanjim zadnjim desnim kolesom zadanem točno zunanjo črto, se zaletim v gume, ki so bile približno tukaj. Zato, ker te gume so bile v takšnem neugodnem radiju za mene, da z hitrostjo, s katero sem se približal initiationu in z radijem mojega flika, nikakor nisem mogel najti komot linije, ki jo lahko jaz ponovim, tako da bi zadev vedno ta zunanji klip. Vedno sem tukaj riskiral 1 točko na prvem outer klipu. Ker, ko sem forsiral zadeti to, sem se dal vedno v preveč kota v naslednjo zunanjo cono, ki je bila pa vredna, mislim, da 10 točk. To je ena od 2 največjih con na progi. Cone je pa Peter Žvan označil tako. To je manjša cona, narejena iz 2 sektorjev. Cone so zaenkrat vedno zunanje cone. Upam, da se kmalu v driftu pojavi notranja cona, ne samo notranji klip, ker to bo zabaven element, na katerega se bojo vozniki spet mogli prilagajati. Zunanja cona ima podobno filozofijo kot klip 3 črt, 3 globin recimo. In to sodnikom pomaga določiti, če si popolnoma napolnil cono in dobil vse točke, če si to cono napolnil samo na pol, ali pa če si se komaj dotaknil cone. Cone so pa tudi, za razliko od klipa, ker so daljše, razdeljene v prvi, drugi in pa to bi bil 3., 4. sektor. Na ta način sodniki lažje odsodijo, če nekdo vstopi v cono recimo na polovici, pa potem napolni prvi sektor iz polovice na zunanjo linijo, pa zadnji sektor napolni recimo v celoti ali pa obratno, da pride v cono globoko, pa ga potem potegne not in ne napolni cele cone. Na ta način si sodniki z črtami olajšajo, kako soditi, če napolniš cono. Za prvo zunanje cono na levi strani proge pa sledi
inner clip, ki se je na koncu izkazal za touch and go, na katerega smo v bistvu vozniki naletavali s stranjo vozila, nekateri, ki so pa pozno prihajali iz cone, pa celo kot outer clip. Tu ni bilo nič tako posebnega, razen to, da si mogel res komitati in biti dosti na gasu, da si do tega klipa priletel preko cone s čim več kota, čim več hitrosti. In to so sodniki tudi nagradili na kvalifikacijah in kasneje v točkovanju v borbah. Za tem outer inner clipom, tako imenim, jaz ga bom imenoval touch and go, pa sledi inner clip in outer clip. Ta inner clip si mogel v bistvu na njega prileteti s čim več kota, malo pred njim se začne zavorna cona, da si lahko zmanjšal hitrost in ulovil outer clip, na katerem si še vedno lahko zaviral, vlekoročno ali nožno, in se malo upočasnil do menjave asfalta. In to je kritična točka, pozicija na progi, kjer se je zgodilo to. Ups, se zgodi. Vsekakor avto dobi rit iz fiberglasa, ampak nisem pričakoval, da bo tako hitro potrebno. Iz tega outerja, full gas, commitment na zid, po hribu gor, po hribu dol je vse velika, največja cona pred publiko, kjer je bilo, mislim, da zavzeti spet kar nekaj točk. Tako da, v bistvu tu si mogel v drugi diviziji, kjer vozimo 265 semi-slick gume, kar dobro držati gas in nositi dosti hitrosti na sam zid, da bi napolnil to cono. Iz te cone dol imamo en hiter transition vlevo, kjer se je splačalo floatati globoko v linijo, zato ker je bil naslednji outer clip malo globje iz naravne linije in videl sem, da je dosti voznikov matralo to, da ko so prihajali iz cone po hribu dol, so oni kar B-linali na ta klip. In to ni bila definirana kot napačna linija, ampak to je bila napačna linija za pristop v borbah. To boste pa videli kasneje v posnetkih borb. Fora je bila v tem, da si po hribu iz cone mogel priti za dosti kota dol, narediti kar hiter transition, ampak pofloatati globoko sem, torej iz smeri voznika desno od klipa, ta klip napolniti in jemati hitrost za naslednji outer in za zadnji outer pred ciljem. To mi je bilo super videti to, da Peter razmišlja z layoutom tako, da vozniku da na izbiro, pelji kakor ti paše, ampak s tem omogoči ful močno taktiziranje, kako pristopiti na to linijo. In v bistvu to boste pa videli tudi v kasnejših posnetkih, kjer najboljši vozniki točno to izkoriščamo v svoj prid za zmagovanje borb in za dobiti dober rezultat v lead runih. V bistvu prvi dan je tipično za soboto bilo manj publike, malo je bil skrajšan trening, ker se nam dan krajša in so se hoteli organizatorji na vsak način ogniti temi zaradi sojenja, zaradi ne dovolj dobre razsvetlitve poligona, da bi pač sfurali vse kvalifikacije pa to tekom dneva in ne po noči, da ne bi bil to še en shit show. Tako da to je v bistvu soboto se zaključilo v redu. Jaz sem uspel pozabiti doma GoPro, tako da sem si za kvalifikacije onboard sposodil eno kamero in to je v bistvu edini onboard, ki ga imamo celega vikenda. To je katastrofa.
kvalifikacije sem izbral rabljene gume, ki so imele na sebi sicer samo par krogov, na treningu so funkcionirale v redu, na kvalifikacijah pa nikakor. To je bila moja napaka, hodil sem šparat za nedeljo, ker ta avto obrablja gume dosti hitreje kot pa ta stari tekmovalni avto. In te gume, ki sem jih izbral, enostavno niso dajale oprijema, ki sem si ga želel, in mogel sem napraviti dosti kompromisa, predvsem na commitmentu, kjer nisem bil na toliko gasa, koliko sem si želel, nisem mogel napraviti toliko agresivne, nefluidne tranzicije, kjer bi hotel. In to je enostavno Martinov setup, ki mi je tudi glavni konkurent v prvenstvu. Njemu omogoča dosti bolj agresivno vožnjo, peljal je odlično in me je za 4 točke premagal v kvalifikacijah. Torej se uvrstim na drugo mesto, kar ni bad, to je še vedno nekaj osvojenih točk. V nedeljo nam je zjutraj na sestanku voznikov takoj predstavljena zavorna cona, vreme je odlično in pa na voljo imamo 4 ure treninga, kar je pač mega. To pomeni, da se lahko orenk navoziš. V mojem primeru celo ne morem voziti cel čas tekmovalnega avta iz 2 razlogov. Prvi razlog je to, da nimam dovolj gum, nisem pripravljen vzeti toliko velikega stroška za to tekmovanje, da bi pač skozi treniral na novih gumah, ki so občutno drage. Drugi razlog je pa drift taksi. Jaz z Lexusom vozim kot uradni drift taksi eventa in moram reči, da to je prvi event v Drift Stars seriji, kjer je bilo obilo drift taksija, sicer smo še daleč pod kapaciteto, ampak ob tej priliki bi se rad zahvalil vsem vam, ki ste se prišli pelat. Dobrodošli ste, da se pridete še pelat. Jaz se bom potrudil, da bomo tudi bodoče prisotni za drift taksi na vseh teh dogodkih, da lahko vsak od vas, ki še nima svojega drift avta, izkusi ta šport, občuti, kak se avti gibajo na progi, pa vidite v bistvu sam event iz perspektive iz proge naven, ne samo izza ograje na progo. Tako da dobrodošli, da se pridete še pelat. Drift taksi program je laufal brez defektov na avtu. Drift taksi, za vse, ki ne veste, ima 3 zice. 3 zice za potnike, tako da se lahko pride 3 prijateljev, 3 družine peljati naenkrat. Treningi so šli ok, vse do zadnjega izhoda, kjer je Jaka po tem inner klipu do naslednjega outera potegnil ročno. In on lahko tu potegne ročno, ker je cona zaviranja vse do menjave asfalta. In jaz v bistvu nisem dovolj dobro pogledal video od prejšnjega dneva, da bi ocenil njegov stil vožnje in prepoznal, da on tam vedno vleče ročno, da setla avto po transitionu na to območje, kjer ni še cona, ampak območje proti zidu, kjer daš full gas, da nabereš hitrost do zida in pol da napolniš to zunanjo cono. In ja, tudi jaz nisem pričakoval tega. Bil sem na treningu v Chaseu v full attack modu, da vidim, koliko dober proximity lahko dobim na dosti hiter avto, na enaki gumi. In tu se je zgodil ta crash, kjer sem jaz z mojim sprednjim levim kolesom splezal na njegovo zadnje desno kolo. Moje avto je dvignilo spredaj za pol metra od tal in njemu je zvilo zadaj vzmetenje. Meni je zdrobilo felno prerezalo gumo in pa zvilo, za čuda, zadnjo desno roko. Ni bilo druge omembe vredne škode na avtu, razen seveda estetike, ker ko so bila sprednja kolesa v zraku, nisem mogel kaj dosti zavirati, niti kaj dosti ovinkati in odneslo me je z levim zadnjim bokom v gume pred kandelabrom. In to je pač naredilo en kup škode na tleh do zadnjega dela avta, ni pa to neka škoda, ki bi vplivala na zmogljivost avta. To je bil zadnji izhod pred borbami. Za vse tiste, ki še niste izkusili, kako izgleda 1A kvaliteta managementa eventa, bi mogli priti kdaj furat kjer event, kjer je direktor dirke Peter, kjer urnik dejansko prehiteva in na ta način lahko čisto vsak voznik pred borbami dobi en testni krog. Zdaj, mi smo avto uspeli tako hitro sestaviti, da sem naredil en testni krog še na treningu.
potem ko smo odpravili mehansko škodo, nismo se ukvarjali s preveč to estetsko škodo. Pol nam je pa ostalo dovolj časa, da smo do testnega kroga pred samimi borbami popravili še to rit toliko, da približno stoji na mestu, pa da so svetle vse luči, ki so potrebne po pravilniku, to je zadnja pozicija, zadnja zavora, pa preverili, da tudi zgornje zavore delajo, ker je konektor za zgornje zavorne luči tudi zadaj. Čau. Dobro. In top 16, prva borba je proti Primožu Kovaču. Ista žena progi, Erik Janković. Ironično je to, da je Primož pred borbami poslal svojo ekipo gledati naš boks, če smo popravili avto. Pol je pa nažalost njemu nekaj crknilo na pogonu v drugem krogu naše borbe v top 16. Tako da v bistvu v top 16 grem jaz avtomatsko naprej, zato ker on ni mogel lidati. Prošnja, ampak če ima kdo Nutello, lepo prosim za Nutello. Kaj je tole bilo? False start je bil, to pomeni slab štart obeh tekmovalcev. V top 8 nas pričaka Markus Doktor iz Avstrije, to je tudi resen nasprotnik, avto je 36, kovan M50 Turbo, zadaj je Quick Change. Mislim, da je menjalnik še standard, ampak ta avto je sestavljen na nivoju in je res hiter avto. Tako da tu sem vedel, da moram narediti clean lead, ampak po njegovem kvalifikacijskem rezultatu sem pa tudi vedel, da on ne vozi ful lepe lead linije, zato v mojem leadu nisem pretiraval z kotom, z agresijo v tranzitionih, ampak sem se bolj skoncentriral na to, da naredim clean lead, ki ga lahko on chasea, da sem vreden na liniji, ker linija je vseeno glavni ocenjevalni faktor. Naslednji par. Janković versus Doktor, da vidimo zdaj to. Erik Janković, Markus Doktor. Markus Doktor z napako, z ravnanjem že na začetku. Sedaj mora Erik Janković odpeljati perfekten krog brez vrtenja, brez ravnanja, da bi imel prednost pred drugo vožnjo. Če odpelje tale krog tako, kot vozi do sedaj, bo imel lažjo sledilno vlogo, si lahko privošči malo bolj tak normalen chase run, kot na treningih recimo, kjer si pustiš tokle razdalje, ampak definitivna prednost Erika Jankovića v tele bitki. To tudi uspe in pol, ko jaz njega chaseam, se on v veliki coni pri zidu pred publiko nečesa ustrašil in tam recimo je nujno ne spuščati gasa, zato ker če tam spustiš gas, na čisto apneš, te odnese široko. To se je točno njemu zgodilo. Mogel je samo malo spustiti gas ali pa malo dodati left foot breaka, da bi ta radij zaožal in je pač odletel ven s proge, zbil gume, naredil nulo in to je že drugi tekmec na tej tekmi, ki je v bistvu izgubil samo od sebe. Nisem ga jaz premagal. Testa. Markus Doktor, Erik Janković. Erik Janković znova v velikem deficitu s konjskimi močmi, ampak se on za to ne zmeni. Že prej z Lexusovim 300 konjskim motorjem konkureral celemu Balkanu, poberal mnogo pokalov. Danes je tukaj, da pokaže, da je prvak slovenske drift serije. Z napako Markus Doktorja bo to precej lažje. Erik mora to odpeljati do konca, smeji se mu verjetno od ušes do ušes. On se mi v bistvu umakne, jaz se premaknem iz chase v lead pozicijo in zaključim run mellow na easy, zato ker sem vedel, da sem na knap z gumami in te gume sem predvideval, da jih bom uporabil v finalu, če bo potreben one more time. To je sedaj pod pogojem, če pridem do finala, zato ker naslednji tekmec je Lukas Dobijas. Lukas je bil nekoč strah in trepet zame, zato ker je res obvladal ta stari avto, ta novi avto mu še ne gre toliko dobro, posebej pa ne zdaj, ko sem jaz v enako hitrem vozilu kot on. Gremo s tole bitko Frencov, Erik Janković, Lukas Dobijas, tole bo razborljivo, garantiram. Agresivna oba fanta peleta za pokal, se vidi, da pomeni obema naša ocena, kako vozita.
Če imam prav, se mi zdi, da ima Lukas precej lažji avto, ampak Erika to nič ne moti. Dajmo en aplavz za to vožnjo, dame in gospodje. Kakšna lepa igra, ples dveh driftalcev. Oba smo na Westlakih za top 4. Moj lead run je v bistvu kar dober. Ne spomnim se, da je bila neka posebnost glede njega. On se pa na njegovem lead runu v drugi vožnji zašalta na in run. To je avtomatska nula, kot je bilo rečeno dva dni na sestanku voznika, če se zašaltaš na in runu, nič točka. Zdaj pogled, kaj bo Lukas naredil v svojem lead runu proti Eriku Jankoviću. Agresiven vstop Lukasa Dobijasa, popolnoma vrhunski nastop obeh tekmovalcev in Erik skoraj še napako. Lukas Dobijas nekaj prednosti pri tranziciji v rondo. Malo pokrajšana linija Erika Jankovića, ali bo to zadeva presodna za današnji razplet prvenstva. Lukas Dobijas, Erik Janković, dame in gospodje. Je pa tudi en drug detajl, midva sva kljub temu, da sem zašaltal, pa da sva komaj pravi čas naredila initiation, sva nadaljevala run, če ne drugega za zabavo, se je pa on okoli inner klipa, ki v bistvu naredil angle stall. Tam lahko ti zmanjšuješ hitrost, zaviraš, ampak tak fest, kot je pa on zaviral, je bilo pa malo too much, tako da mislim, da tudi če mu sodniki ne bi dali na in runu nule, mislim, da je ta borba šla v mojo smer, zato ker tam je res preveč nepotrebno zmanjšal hitrost, pa tudi na treningih, niti na kvalifikacijah, ni nikoli toliko zmanjšal hitrosti, pa to lahko lepo vidite na posnetku. In to nas da v finale. V finalu nas pričaka mladi Martin Grošelj za Turbo 46, ko že četrtič to sezono. Mislim, da je to vse skupaj naša peta ali pa šesta borba to sezono, ker sva se videla že na hrvaških tekmah v borbah. Martin je navožen na simulatorju. Mislim, da je tudi ta specifičen layout treniral na simulatorju. Tukaj ni pardona. Jaz kot konkurent za prvo mesto moram odvoziti full dober chase. Prvo chaseam, ker sem drugi kvalificiran, to mi valjda paše, zato ker lahko naredim orenk pritisk na njega, plus tega gume so sveže. Upam, da se bo v bodoče v pravilniku pojavilo pravilo, kjer lahko višje uvrščeni tekmovalec izbira pozicijo, kot je to zdaj v Drift Mastersu, da lahko višje uvrščen tekmovalec izbira, če bo prvo leadal ali prvo chaseal. In v tem primeru se odpre taktična opcija za tekmovalca, ki ve, da trga v leadih, da se da najprej v lead in pobegne chaserju. Ali pa za tekmovalca, ki ve, da bo drugi krog že problem z gripom gum, da se da v chase pozicijo in da pač prvo chasea. To je moja preferenca, na večini prog hočem prvo chaseat. In evo, naredim dosti dober chase proti Martinu. Agresiven štart Grošlja, Janković mu sledi, čisto na vrata. Izjemno agresivno sledenje Erika Jankovića, kot tudi vodilni run Martina Grošlja. Katera kombinacija mašine se bo izkazala za boljšo danes, da vidimo Erik Janković zgubljen v dimu od Martina Grošlja, vendar se zelo, zelo lepo znajde in se mu je približal na par centimetrov. Dajmo en aplavz za tole vožnjo! On ima pa v bistvu v leadu nekaj korekcije, to mi tudi pove spotek preko telefona in vem, da mora biti lead clean na dobri liniji. Finale DDK 25 Drift Stars, Erik Janković, Martin Krpan Grošelj. Lega Grošlja. Še strojevodja je navdušen, ko vidi tele vožnje. Ne predstavlja si verjetno, da gleda slovensko zgodovino danes v svoji službi. No, zdaj si pa že tečen. Erik Janković, Martin Krpan Grošelj, kot da sta rojena skupaj za drift. Dame in gospodje, vrhunska vožnja. Dajmo en aplavz. Grošelj se je še obrnil na koncu za publiko. Jaz tole ne znam presoditi. Štarter, pošli v bitko. Finale DDK 25 Drift Stars.
In na vso srečo gube še vedno dobro držijo, tako da lahko v Lido vozim hiter tempo, kjer mora on narediti nekaj kompromisov v česanju, zmanjšati kot, na nekaj malenkostih celo posekati linijo. Predvsem se to vidi v prvi coni, na levi strani proge, pa na zaključku proge, kjer ga v bistvu tudi skoraj spina čez cilj. Tako da jaz sem vesel, da sem zasluženo dobil vsaj eno borbo, kjer nisem dobil zmage zaradi velike napake konkurenta, ne? Ampak sem to zadnjo borbo zmagal res za samo borbo, za boljšo vožnjo kot konkurent. En dober remark je to, da je Martin bil na istih gumah, na katerih je že izgubil proti meni na CDC-ju pred enim mesecem. To je samo fun fact, nič ni narobe s tem. Imamo zmagovalca tele bitke, dame in gospodje, letošnji prvi in edini v zgodovino upisan prvi zmagovalec je Erik Janković! Nisem vas hotel prekiniti, drugače. Naj pride glede svoj avto, pelat, ponosno pokazati, kaj z njim zmore. Pa na tole podaritev začnemo. Bravo, čestitke. S takim talentom, sigurno. A zdaj pa tako, tamle en Crocs wearing, štajerski klun, ki mu je ime Erik Janković. Ej, kam prehitevaš? Ne. Tole je zdaj nepravična prednost, tole bomo, a ćemo kar zamenjati. Torej, na tole najvišjo stopničko vabim največjega tekmovalca pri nas, Erika Jankovića, dame in gospodje. OG slovenske drift scene novodobne, vsekakor, fant, ki premika vse meje in sem zelo vesel, da mu gre tako dobro, kajti on živi, je in spi tale drift. Popolnoma nič drugega ga ne zanima v življenju. Tako je lepo videti, da ko imaš neke sanje in daš vse od sebe, si se to uresniči. Tako da vidimo zdaj, ali bo Erik zmagal tole bitko, poliva na šampanjca, boja, tle je prehitil mladega Martina. Vesel sem, da v tem videu ne rabimo turirati nič na temo skeči sodniških odločitev. To so tretje stopničke za novo E36, ko prvi večji crash, ampak vse skupaj uspešen vikend. Tako da avto je v redu začel svojo kariero, to je prva zmaga za ta avto. To je moja 4. zmaga na Drift Starsu letos, tako da mi je uspelo narediti tako imenovani clean sweep. Zmagal sem vse od 4 tekmovanj in s tem postal slovenski državni prvak. Piše tu državno prvenstvo Slovenije v driftu. Naš AŠ in posledično tudi Drift Dreams klub šteje to kot prvo državno prvenstvo v driftu Slovenije. Zdaj, jaz se s tem ne strinjam, ker predtem je bil že Automagazin pokal, bila je Adria, ki je bila relativno bazirana v Sloveniji, bil je Race Gazmik in tako dalje. Tako zame to ni prvo državno prvenstvo, nisem niti prvič zmagal državnega prvenstva, sem pa ponosen na ta dosežek, ker to je vseeno pokazatelj, kje jaz, moj avti in moja ekipa stojimo v slovenski konkurenci, ki pa se meša z avstrijsko, do neke manjše mere tudi z hrvaško konkurenco, pa upam, da bo v bodoče ta zgodba samo rasla. Tako da v tej priliki bi vse vas povabil, da sledite driftu na družabnih omrežjih tudi preko zime, da ne zamudite datumov, ki bojo kmalu objavljeni za naslednjo sezono. Hvala vsem, da ste pogledali video in zahvala tudi vsem vam, ki podpirate naše stante preko šopa, preko drift taksi vožnj in ki pridete na evente, ker na ta način pokažete support, da ta šport nekaj pomeni, da nismo sami v tem, da ni tu samo polno zapravljenega denarja, izgubljenih dni, večerov in noči v garaži, ampak je poleg zabave za volanom, dosežkov, tudi podpora publike, ki upam, da bo omogočila driftu, da se dvigne na še višji nivo, kot ga drift kaže že zadnja 2-3 leta. Take the train to Paris, meet some friends and take some stuff. Woke up in a nightclub in Bangkok. In the morning took a train to the beach. Wrote a message in the bottle and we threw it in the sea. We watched the waves smash against the rocks. We watched the sea bring the message back to us. Open it up and to my surprise
crazy. It's the craziest world I've ever seen. This world is crazy.